Spoštovani gledalci in poslušalci serije podcastov Supermoč, lepo pozdravljeni. Moje ime je Petra Kovič. To je moj podcast. Poimenovala sem ga Supermoč, ker moji izbrani in izjemni gostje prav gotovo posedujejo supermoč ali pa tisto pravo moč, da vidijo dlje, bolje in več kot mi, navadni smrtniki. V 28 epizodah smo spisali, lahko rečem malce dramatično, učbenik življenja. Veliko pomenljivih misli in zgodb, in vkolikor so vam všeč in bi jih gledali, poslušali, brali tudi v prihodnje, vas vabim, da nas podprete. Na široko odpiram vrata vsem tistim, ki prepoznavate svet podcastov kot dobro priložnost za vašo podporo v okviru pokroviteljstev. Vsi, ki bi bili zainteresirani, vas vabim, da mi pišete na petra.kovic@delo.si. Zdaj pa začnemo 29. epizodo z zelo izjemnim gostom, to je Žiga Vavpotič. Žiga, živjo. Živjo. Toliko imaš napisanega v svojem življenjepisu, pa tako mlad si, da bi ti najprej rekla, da bi bilo morda dobro se spomniti tistih starih naukov, da je treba življenje jemati z majhno žlico. Hiti počasi in podobne stvari. Tako. Včasih je to res, ampak veš, zdi se mi, da življenje ponuja te priložnosti, zgodbe, prihajajo te priložnosti, se mi zdi, da ponavadi trkajo na mala vrata in potem, če si dovolj zvedav, jih pogledaš in ko jih pa pogledaš, te osvojijo in potem ni več poti nazaj. Ne? Žiga Vavpotič, nekaj časa sva se vendarle lovila, bil si na poteh, na Kitajskem si bil, zdaj si prišel iz Afrike, po čudoviti izkušnji, ampak vendarle, da bodo najni poslušalci in gledalci vedeli, kdo si, saj za tiste, ki te še ne poznajo. Ne? Torej, si predsednik Slovensko-kitajskega poslovnega sveta, svetovalec v fundaciji Login 5, nekdanji predsednik uprave Outfit 7 in pa pobudnik čudovitega projekta Simbioza in še bi lahko naštevala. In ravno zdaj ti je profesor oddal zelo dobre povratne informacije, ker si oddal doktorat. Tako da ja, to je ena posebna zgodba 7 let. Z enim spet izjemnim fenomenom in sicer se ukvarjam z vprašanjem voditeljstva, ko ljudje odhajajo iz poslovnih svet v filantropijo in me v bistvu zanima, kako se oni spremenijo kot voditelji. Ta privilegij Outfita, privilegij družine Login in to bo tudi zgodba, na kateri v bistvu analiziram stvari, razvijam en svoj nov model. Tako da ja, dolgčas v življenju mi res ni. Na kratko, pod črto, ali drži tista mainstream ideja, da tisti, ki imajo veliko ali preveč, da si nekako želijo oprati greha ali tako. Vseh preteklih življenj, vseh travm in podobno. In da potem darujejo, čistijo svojo slabo vest, ker so prej bili grabežljivi, recimo, preveč ambiciozni. Se pravi, ne sprašuješ me toliko o meni in preveč stvareh, ki jih v življenju delam, ampak bolj o filantropih. Tako. Ne, jaz mislim, da je to ena res zmotno prepričanje, ki imajo ljudje, da seveda je potem to, da opereš stvari. Ta koncept sveta, ki se spreminja, je toliko kompleksen, ne, da narediti tako obsodbo je absolutno prehitra stvar. Ne. Jaz mislim, da je to toliko intimnih zgodb, toliko nekih razlogov zadaj. Vsaj pri samotojnizi Login pa lahko res rečem, da je to ena taka res brutalno iskrena želja spreminjati svet in mu dodati nekaj dobrega, z zavedanjem, da ju skrbi, kam gre ta svet. Ne? In vse včasih malo tega, pa ne gre za pesimizem, gre za nek realen pogled, sem se ga tudi jaz nalezel, čeprav sem bil vedno tako naiven, včasih preveč optimističen, ampak ko pogledamo realnost sveta, zahtevno postaja vse skupaj. Zahtevno predvsem zato, ker vsak izmed nas nosi delček krivde za stanje, v katerem smo. Absolutno. Veliko bomo verjetno brali tudi v tvojem doktoratu, ampak vseeno greva k temu talking tomu najprej. To je globalen fenomen.
Bil je globalen, ali je še živ naš Talking Tom? Talking Tom, živ je? Tako živ je, da prav si na začetku povedala, namreč jaz sem si zadal en tak cilj, življenjski cilj, ki se mu reče 170 držav do 70 leta. Ne? In to pomeni, da moraš stalno biti v teku, da moraš stalno opazovati, kam svet gre, da ni države, ki rečeš, ta me pa ne zanima. In potem skozi opazuješ ta globalni vidik in naravno se vračam, Senegal, Gambija, Gvineja, Bisao so bile trenutno 3 države, ki sem jih odkrival. In ko me vprašaš, kako živ je Talking Tom, sredi Senegala se igra na ulici, sicer z enim fizičnim Talking Tomom, en otrok v enem mestu. Jaz moram reči, da sem izjemno ponosen, da ekipa še naprej izjemno pelje, predvsem ta vidik, da to radost, ta joy širimo po svetu in da Talking Tom osvaja srca otrok. Mislim, da je prek 20 milijard downloadov bilo, mislim, da so lansko leto bili spet najbolj prenesena aplikacija na tem področju. Tako da Talking Tom je izjemno živ. Seveda ima pa vsaka štorija svojo zgodbo, vsako podjetje, kar dobro veš, ne, se razvija, ko ga founderji ustanovijo, slavna milijardna prodaja, potem so prišli Kitajci, to me je v bistvu tudi zbližali s Kitajsko in Kitajci. Takrat smo zelo skrbeli za te medkulturne razlike in na drugi strani seveda potem, ko to podjetje ratuje vedno več ljudi, mislim, da smo nekje, ko sem jaz prevzel 180 ljudi, imeli, potem jih je bilo 300. Kultura je izjemno pomembna, to se mi zdi, da je bil en tak temelj tudi uspeha. Ta knjiga Iza in Samorok, ki govori o outfitu, je absolutno zgodba, ki jo priporočam v branju vsem. Pogosto zveni zelo nenavadno, zelo drugačno. Verjetno je bil to razlog, zakaj me je stvar tako privlačna, ne? Ampak vse, kar piše, je res in v bistvu nekdo si je zadal cilj, rekel, v 7 letih želim narediti 100-milijonsko podjetje, zato da bom delal nekaj dobrega. To je tudi en tak zelo poseben fenomen v tej zadevi, ne, ponovadi ljudje naredijo firmo zato, da bo pač služili za sebe in to, potem ko ratajo uspešni, rečejo, zdaj bi pa daroval nekaj, bil koristen družbi. V bistvu samo in Iza sta to podjetje res naredila z enim iskreno željo, da boste potem delali trajnostne projekte. Na koncu 100 milijonov ratel milijarda, zanimiva zgodba in tisto, kar je bil potem fenomen, da je Žiga pri 32 letih stopil v eno tako zelo odgovorno funkcijo. Potem 2 leti zelo intenzivno skrbel za to, da so te odnosi med Kitajsko in v bistvu tem zahodnim razmišljanjem bili povezani. Naučil se ogromno, predvsem o tem, da če znamo sodelovati, je lahko to zelo win-win situacija. Je pa nujno potrebno, da se spoznamo, ker zelo hitro se lahko prestrašiš, Kitajci so taki, Evropejci so taki, spet prideva na tisto osnovni pogled, ne, da dajati obsodbe prehitro je težko, ali pa, če rečem drugače, ne. Zdi se mi, sploh ko opazujem svet, da mislim, da sem nekje na 110 državah, tako da tisti cilj do 70 leta bo, upam, da izpolnjen. Se mi zdi, da je ta svet tako lepo barvit, da ne smemo pustiti, da ga kdorkoli, razen tu pa tam umetniki, slikajo črno-belo. Po drugi strani pa se mi zdi, da vsak dan probamo to družbo dati na 2 pola, tu doma v Sloveniji, v Evropi, v svetu. Včasih boli, ko v Sloveniji vprašajo, a si lev ali si desen, boli, ko reče, ti delaš za Kitajce, se pravi, nisi za Američane, ker po drugi strani si upam trditi eno stvar, in sicer prihodnost bo lahko lepa, le če bo skupna, in če se tega ne bomo zavedali, bo izziv res velik.
Žiga Vavpotič, mislim, da neka splošna javnost te pozna ali prepoznava ravno kot človeka, ki ljubi povezovanje, vključevanje. Namreč že kot študent si ustanovil svoje podjetje, mladim pomagal z zavodom Y. Na drugi strani pa si pravzaprav, kot sem že omenila, bil pobudnik zelo lepega projekta Simbioza. Gre za pravzaprav medgeneracijski projekt, oziroma gradil si že takrat most med generacijami. To se mi zdi zanimivo, da si pravzaprav šel iz neke take družbene odgovornosti potem v neko tako korporacijo. Kakšna pravzaprav, kako ne rečem, kakšen switch v mindsetu si moral narediti, ko si šel od Y, Simbioze v neko korporacijo, ki se pravzaprav gre velike posle in velike zgodbe? Zdaj, moram najprej reči, da sem še vedno vesel, da in zavod Y in Simbioza še vedno obstajajo, še vedno delujejo, še vedno sledijo svojemu poslanstvu. In ja, prav Simbioza, če jo pogledava 13 let nazaj, ko je redko kdo govoril o medgeneracijskem sodelovanju, se mi zdi, da je te stvari v bistvu živela. In en najlepših trenutkov je bil, ko se je res povezala ta Slovenija, povezala v enem pozitivnem vzdušju, in to je tisto, kar vedno iščemo v družbi. Zanima me, kaj lahko dobrega soustvarjam za to, da bo jutri družba boljša, da bomo mi se kaj novega naučili, da bomo mi postali boljši. Ker na koncu družbe je sestavljena iz posameznikov, vsak posameznik nosi na eni strani, bom rekel, odgovornost, hkrati pa išče in ima priložnosti v tem pogledu. In seveda, ko sem jaz razvijal sebe, opazoval stvari, poslušal tudi velikrat, kaj kdo reče, jaz moram reči, da ta morda dar, da slišim ali pa saj poslušam, imam, seveda se pa malo časih trmasto sam odločam stvari, ampak je bilo večkrat rečeno, Žiga, super, te nevladne zadeve. Pa tudi že takrat sem jaz dosti močno verjel, da ko deluješ v nevladni sferi, da je prav, da nagovarjaš potrebe trga. Jaz se nikoli nisem bil pripravljen ubesati na javni denar, ampak mene je zanimalo, ali pa slišal sem mojo babico, ko je zanimivo, ravno mislim, da je časopis Delo vrgla na mizo in rekla, Žiga, kje je ta trgovina, ker posod piše več informacij na in se mi je zdelo, da družba to potrebuje, in se mi je zdelo pomembno, da sledimo vprašanju, kaj družba potrebuje tudi v sklopu teh nevladnih zadev, ne kaj je tam evropski denar, kaj je, se pravi, morda sem imel to logiko trga, pa seveda, kot to preveč na glas reče, spet je to predalčkanje, neoliberalizem in podobno, gre za pač opazovanje družbe in kaj je njena potreba, in sem to ohranil takrat, potem je bilo pa večkrat rečeno, ampak te nevladne stvari, če hočeš res v življenju pokazati se, dokazati, pol moraš pa v gospodarstvu nekaj doseči, In ta moja pot je bila zelo zanimiva, v bistvu me ni zanimala panoga, se že, ko pogledaš, kaj vse sem delal, je to mešanica različnih zadev, ampak v tem uživam. Jaz večkrat slišim, se treba fokusirati, in to sem z outfitom po mojem dokazal, da se znam, ampak zanimali so me ljudje, zanimali so me tisti, ki so to naredili, founderji, in moje vprašanje je bilo, kaj se od njih naučim. Samo to minizo na začetku smo debatirali v bistvu o tej fundaciji že takrat, ampak ona dva sta bila pa izjemno tako fokusirana v outfit in enostavno potem po enem letu, po mojem spoznavanju, pogovarjanja, sem pa rekel, kaj pa če bi jaz prišel k vam delati, da se spoznamo, in mislim, da je Iza takrat rekla, pa znaš programirati, znaš risati, in je bil odgovor ne, in potem sem prišel na pogodbo v HR, najbolj seksi naziv sem imel Talent Acquisition Specialist, in potem izjemno hitro rastel po tej lestvici, ampak ohranil sebe, se mi zdi, da sem ves čas ohranil sebe, ta zvedavost, učenje, pogled na to, kaj rabi trg na eni strani in zavedanje, da so ljudje ključna komponenta. Včasih me kdo vpraša, in tvoje vprašanje je morda v to smer, a je težje narediti Simbiozo ali je težje voditi milijardno podjetje. Oboje je izziv
je drugačen, ampak v gospodarstvu imaš priložnost, da lahko zelo močno nagrajuješ in kaznuješ ljudi. Dočim, ko narediš iz nič simbiozo, je samo ena stvar. Tvoj žar v očeh, to poslanstvo in to, da res verjameš v to, da boš povezal Slovenijo. Sta pa znala, in to verjetno je tudi ena ta skrivnost outfita, da ta žar, ta joy in vrednote in poslanstvo in vse te stvari sta znala sama in Iza zelo močno v outfitu komponirati. Zato sem se verjetno tam počutil zelo domače, imel to prednost, da sem hitro napredoval. In enkrat je recimo Samo, ko me je imenoval takrat za Chief Revenue Officerja, rekel, ker je bil malo šok, da nekdo, ki je tak outsider, pride v podjetje in postaja tako pomemben faktor, je rekel, ena stvar je, morda se Žiga tam velikrat tudi jaz ne strinjam, njegov modus operandi je popolnoma drugačen, kot je moj, ampak tisto, kar je ta odgovornost, da ko on nekaj reče, ne samo to naredi, ampak ponavadi pride in vpraša, kaj je še dodatno za narediti. In ko me danes mladi ljudje sprašujejo, kaj je tisto, kar je mene naredilo drugačno, rečem, to je ta odgovornost, kar sploh ni veliko. V bistvu se moraš držati tistega, kar obljubiš, kar narediš, kar rečeš, da potem to narediš. In se mi zdi, da tu ni bilo velika razlika med nevladnim sektorjem, med gospodarstvom. Konec koncev, oba veva, gospodarstvo se spreminja, profit ni edina, ali pa sploh ne sme biti edino gonilo. In se mi zdi, da tu so te podobnosti. Tako da jaz sem se podobno enako počutil, ali pa moj modus operandi delovanja je vedno enak. Mogoče rahlo provokativno vprašanje, pa se bo potem malce oddaljila od tega svetovno znanega para, ki buri duhove. Bi bil, če bi se lahko še enkrat rodil namesto Žiga Vavpotič, Iza in Samo Login? Zakaj ja in zakaj ne? Jaz mislim, da buri duhove tam, kjer jih ne poznajo. Jaz imam en velik privilegij in za tega sem iskreno hvaležen. Bila sta izjemno zahtevna in najbolj poštena šefa, danes pa lahko rečem, da sta postala tudi moja prijatelja in to res cenim. A bi bil on, jaz sem v svoji koži precej zadovoljen in se mi zdi, da glede na to, da smo prijatelji, je to že dovolj. Ne bi imel pa probleme biti ona dva, ker se mi zdi, da uživata v tem, kar delata, sta vedno to delala, sta sledila v bistvu svojim sanjam in temu po svoje sledim tudi jaz. Bila sta tudi moja mentorja in se mi zdi, da sta res en tak velik meni vzor. Tako da to, kar buri duhove, se pa pogosto samo nasmejim, ker se pravi, imel sem ta privilegij ali pa imam, da sem včasih tudi pri njima doma telovadil in smo jogo skupaj delali in sem jih res poznal kot človeka in sta izjemna. In za tem sta tudi izjemno vesela, radostna, mirna človeka? Ja, se mi zdi, da ja, seveda po drugi strani jih pa tako kot mene skrbi, kam gre prihodnost, ratela sta dedek in babica in enostavno se mi zdi, da je vedno pol to vprašanje, kam gre svet in to. Se pravi, zahtevna, ampak hkrati najbolj poštena in najbolj iskrena človeka, kar sem jih jaz poznal. Drži, da saj toliko, kolikor te poznam, da tisto, kar rečeš, tudi izpolniš. Namreč, če se preseliva skoraj 20 let nazaj, 15-20 let nazaj, se spomniš, ko si me nekako skozi zadnja ali stranska vrata pritihotapil v Cankarjev dom, kjer se je zgodil prvi slovenski think tank, če se ne motim. To je bil ta ek-tank in ta moja želja, da se Slovenija pogovarja. Tako. In načeloma, kolikor se spomnim, takrat sem se s telefonom sprehajala po hodnikih Vala 202, Radia Slovenija. Seveda na telefonu sem imela tebe in si rekel, Petra, če bo le mogoče, te bom spravil noter. Sem rekla, Žiga, lepo prosim. Nekako sem dvomila, ali se bo to išlo ali ne, ampak tvoj klic je bil odločen. Petra, ob tej pa tej uri pridi in boš prisostvovala temu sestanku oziroma temu srečanju zelo zanimivih ljudi. Ali ta zgodba je še živa ali sploh še obstaja? So to ljudje, ki nekako krojijo naš vsakdan, našo usodo?
To je skupina intelektualcev iz vseh panog. Ekten kot tak ne obstaja tako močno več, nekaj časa smo se še srečevali, morda je pol malo bilo nasledstvo trilaterale in tega, jaz imam ta privilegij, da sem en najmlajših članov do trilateralne komisije. Zdaj tako, ne, v osnovi se vedno javno začne spraševati, ko govorimo o nekih zaprtih krogih, kaj se pa oni grejo, ne? Kaj pa je tam zadaj. Ne? Mene včasih Morda boli... samo, da pojasniva, to srečanje je bilo zaprto za novinarje, ne? Hkrati pa smo neki novinarjev, neki urednikov noter spustili, ker smo edino, kar je bilo, je ta Chatham House rule bil. Ne? Vi lahko poročate o tem, kaj je tam noter se dogajalo, ne smete pa povedati, kdo je to rekel. Ne? Točno tako. In seveda, tisto, kar mene boli, res me boli, ko gledam predvsem Slovenijo, je ta vidik, da nihče več nobenemu ne verjame, da dobro misli, da dobro dela. V bistvu smo padali v neko kolektivno travmo tudi, da si ne zaupamo, da nihče ne more biti dober, da bogati so bogati samo zato, ker so pokradali, da so politiki vsi pokvarjeni in iščejo samo za svoj žep stvari. Ne? In ko ustvarjamo ta duh v družbi, potem se sigurno ne ukvarjamo s pomembnimi in velikimi vprašanji. In se mi zdi, da je to en velik izziv. Moja želja je tenka takrat z dr. Lenartom Škofom in Markom Voljčom je pa bila, premalo se v tej državi pogovarjamo. Različni ljudje. In mislim, da smo takrat naredili prvič, pa bojim se, da do zdaj tudi zadnjič, da so se res srečali različni intelektualci na tej premici političnega življenja, če hočeš od leve do desne, in smo debatirali o zanimivih temah. Iskreno moja želja je, da bi morda ravno preko trilateralne komisije to nazaj obudili, ker ko opazujem politiko, pa ne samo zdaj, ko opazujem politiko že 20-30 let, se je Slovenija žal nagnila na to polarnost in morda to koristi nekaterim posameznikom, predvsem v politiki, to, da temelji ta družba na sporu Janša Kučan že ne vem, odkar jaz vem, ne, je morda zanimivo za te politične zgodbe, nikakor pa ni to koristno za Slovenijo, ker potem pozabljamo, da tekmujemo s svetom, da moramo razmišljati globalno, da v bistvu ne tekmuje niti Amerika in Kitajska, ker tekmujemo s tem, da bo ta svet sploh obstajal zaradi klimatskih izzivov, tekmujemo s tem, da bomo imeli dovolj hrane in da bomo lahko preživeli te stvari. Jaz mislim, da tekmujemo s tem, da kot civilizirana družba ne dosežemo tega, da nekdo lahko s pokojnino si plača dom za starejše, da ne dosežemo tega, da minimalna plača štiričlanski družini, če delata dva, ne ustreza dovolj, da preživijo, kaj šele, da grejo na počitnice. In se mi zdi, da to pogrešam v odgovornosti, ko je tematika Slovenije to, ne, kaj so res pomembne teme, kjer se lahko srečamo in kako bomo dodano vrednost dvignili v gospodarstvu in kako bomo ustvarjali to družbo srečnih, zadovoljnih ljudi, pa naj to zveni kot mis sveta, ampak če si tega ne daš kot cilj, ne, potem tega nikoli ne moreš doseči. In to je pa neka bolečina, ki jo imam, 4-5 na leto grem v tujino, zato da morda nafilam svojo energijo. Včasih vem, da sem naporen in morda zato ne levim in ne desnim ne ustrezam. Verjetno si videla, da nisem nikoli sedel v nobenem nadzornem svetu, pa sem parim vladam rekel, da z veseljem pomagam. Ampak se mi zdi, da pogrešam to, kaj so resne teme prihodnosti, kaj ti te pred vrati stojijo mnogo prej, kot si to predstavljamo. Ampak Žiga Vavpotič, ne samo to, da si tudi eden od le 100 pionirjev tako imenovanega novega gospodarstva, še v okviru projekta Simbioze, torej razmišljaš vizionarsko, razmišljaš vključujoče, naslavljaš prave težave, prave izzive, je lepše rečeno, ampak vendarle si tudi pripadnik
generacije, ki bi počasi morala prevzemati vajeti tega sveta. Jaz sem bil vedno na voljo vsem. še čakamo? Jaz sem bil Kaj čakamo, vedno Žiga? pripravljen, tudi zato smo konec koncev naredili slovensko-kitajski poslovni svet. Vesel sem bil, ko me je ombudsman, varuh človekovih pravic, povabil v svoj svet. Zame politično ni vprašanje, kdo predseduje vladi, kdo je na čelu države. Vedno sem bil in vedno bom bil odprt za kakršnokoli sodelovanje. Zdi se mi, da lahko s tem svojim povezovanjem, svojim globalnim povezavami tudi največ prispevam k Sloveniji. Morda sem največji kritik, ko sem tu, kadarkoli sem pa v tujini, bojo pa vsi moji mednarodni prijatelji povedali, da sem verjetno en največjih ambasadorjev Slovenije. In lepo je videti, ne vem, ko mi je uspel Josija Vardija, ki je v bistvu človek, ki je v Izraelu pognal cel startup community, danes je to 80 let star gospod, da je že 3-krat prišel sem, kadarkoli ga srečam, kjerkoli po svetu razlaga o kremšniti in kako je to najbolj izjemna sladica in država, ki ima kremšnito, ne more biti slaba država in podobno. In teh zgodb je bilo veliko. Ne? Tako da, Petra, kadarkoli nekdo potrka na moja vrata in reče glede odgovornosti in stvari in če lahko proaktivno pomagam, je moj odgovor vedno ja. Je pa vprašanje, a si to v Sloveniji res veliko ljudi želi? A želi veliko ljudi imeti proaktivne ljudi, ki razmišljajo svojo glavo, ki smo malo neodvisni, ki lahko povemo mnenje zelo direktno, ki lahko, bom rekel, preživimo brez kakršnihkoli povezav. Tu pa se sprašujem, ko opazujem delovanje slovenskega prostora, tako na področju gospodarstva, tako na področju medijev, kot na področju politike, a si to želimo, ne? A ustvarjamo pogoje, da najboljši ljudje so tu dobrodošli, lahko delajo, lahko delujejo. In če greva, ne vem, pogledati samo znanstvenike po svetu, ne, koliko si jih želimo, da prihajajo nazaj in so tu profesorji in tu ustvarjajo dodano vrednost. In to je spet to vprašanje, ne? Če te ne skrbijo globalni izzivi, če ne verjameš v meritokracijo, če ne popuščaš temu, da so okrog tebe najboljši ljudje, potem ne ustvarjaš klimatskega okolja, da se lahko razvijajo taki ljudje in ponovadi taki ljudje najdejo prostor v tujini. Kar nekaj predstavnikov najine generacije poznava oba, nekaj tudi skupnih kolegov, znancev, poslovnih partnerjev. Veva, da so izjemni talenti, bistri ljudje, modri ljudje, tudi že izkušeni. Pa ne vem, a sem malce jezna na našo generacijo, ki ni dovolj drzna, pogumna, da sprejme neke odgovornosti, ali morda na neke starejše generacije, ki za nas niso očitno bile dovolj dober zgled, da bi se lotili nekih proaktivnih akcij. Jaz mislim, da je treba samo vztrajati na tem, ne? Da se me spomnila, ne? Ko je Alenka Bratušek iskala državnega sekretarja za mlade, sem tudi takrat bil pripravljen stopiti v te čevlje, pa želela se je takrat na tem položaju žensko, potem je njena vlada odšla. Ampak hočem ti reči, da enostavno čas je na naši strani v tem smislu. Ampak je malo anemije, ne? Seveda, in izziv pa je, da so izzivi tako pred vrati, da pa časa za te stvari nimamo veliko. Ko se pogovarjamo, ne vem, o prihodnosti hrane, ki postaja ena moja tematika zaradi delovanja v fundaciji Login, ne, tam so izzivi tu mnogo bližje, pa ne samo hrane, ne, vprašanje klimatskih sprememb. Jaz bom zvenel zelo pesimistično, ne, ampak otroci, ki se danes rojevajo, je vprašanje, bojo doživeli mojo starost na ta način in tako merno, oziroma ali jo sploh bojo doživeli. In to so neki podatki, ki si jih nočemo predstavljati, ne? Zato, ker se damo v pozicijo, sej te izzivi niso tako tu, ne? Pa sej 40 let je veliko, ne? Pa 40 let ni veliko. Izzivi so mnogo bolj brutalni, kot si jih upamo priznavati, in od vprašanja migracij do vprašanja, se pravim, kaj bomo jedli, kako bomo sploh obstajali, so tu. Kako bomo, ne vem, zdravstvene izzive reševali, kako bomo konec koncev pokojninske reforme sprovedali. A veš, jaz, ko danes pogledam Slovenijo, kdaj pa je bila pokojninska reforma tema pogovorov? Ampak dejstvo je, da ko pogledaš matematiko, logiko in podobno, čez 20-30 let ta sistem več ne bo zdržal.
In tu še enkrat so te izzive. In zato nisem jezen, ne morem biti jezen na starejšo generacijo, tudi na našo generacijo nisem jezen, ampak vedno spodbujam to, dajmo se skupaj usesti, dajmo pogledati, dajmo probati biti proaktivni. Zato s svojim časom probam delovati tudi družbeno zelo široko. Meni veliko ljudi reče, pa kako se ti da vse večerje, vsi pogovori, vse kave in podobno, vsi podcasti. Zato, ker je to del moje odgovornosti, se mi zdi, da spodbujam. Ne vem, zadnjič mi je bilo izjemno lepo, ko je Anita Ogulin povedala javno, da sem v bistvu eden tistih, ki je ključen za botrstvo. In ker sem ta prave ljudi dal skupaj in se mi zdi, da je to ta moj čar. Ja, morda boš rekla, bi mogel biti, ne vem, minister, ampak ne vem, če v tej fazi, v takem sistemu, ki ga imamo, bi lahko na tem področju naredil več, kot ga lahko naredim na ta način, kot delujem. Pa pogosto marsikaj, kar naredim, se niti ne ve, se ne vidi, ampak saj veš, je zadovoljstvo to, da se stvari ustvarjajo. Žiga Vavpotič, ko omenjaš družbeno odgovornost, ko omenjaš pravzaprav ne preveč rožnato prihodnost, zbodel me je podatek, ko si rekel, vprašanje, ali bodo naši otroci doživeli takšno starost, kot jo doživljamo mi, pa se počutimo precej mlade, kot da bi imeli še 1000 let pred sabo. V tem kontekstu morda omeniva, da na poti sem si me poklical in dejal, da prinašaš malico. Malica, ki pa ima vendarle nek delček tudi rešitve za ta planet. Boš pojasnil, zakaj? Namreč zdi se mi ta malica ne samo hranilna, polnovredna, ampak tudi družbeno odgovorna. Ja, gre spet imam ta privilegij, da v sklopu fundacije Login 5 in projekta Login Eko, kjer se ukvarjamo res z vprašanjem, kako lahko naredimo dovolj hrane za ljudi na način, da ne uničujemo zemljo, razvijamo en cel ta koncept novega kmetijstva, kjer je velik privilegij to, da izhaja to iz filantropske zgodbe, kar pomeni, da seveda moramo narediti to ekonomsko vzdržno, ampak ne zaradi nas, ampak zato, ker če hočemo ta koncept dokazati, mora ekonomsko piti vodo. Ampak predvsem vse, kar delamo, smo pripravljeni dati zastonj vsem. Razvijamo nek software, ki ga bomo kmetijski dali vsem kmetom zastonj. Hkrati pa so naši strokovnjaki razvili Tanja Mito, Meal in the Bottle, ki pa govori o eni izjemno pomembni stvari. Namreč tu je ta QR koda, ki jo skeniraš in dobesedno vidiš vse, kaj je notri, iz kje to prihaja. Ta traceability, ta transparentnost pri hrani. Namreč, Petra, kolikrat se pa vprašava, ko dobiva nekaj na krožniku, kaj to je, od kje to prihaja, kdo je to naredil. In mi si želimo, to še ni v tem produktu, ampak mislim, da bo v kratkem, da recimo ko bo nek naš izdelek, ki smo ga na naši farmi posadili, si to poskenirala. Tukaj je ta, se pravi, špinačna bowla. In če obrne zdaj, boš videla, koliko časa je še uporaben, v bistvu se ti odštevajo ure, minute, in če daš več sestavina, boš videla vsak produkt, ki je noter, ne vem, iz kje je voda, ki je verjetno voda iz Slovenije. Skratka, zelo jasno opišemo to. In hkrati, veš, kaj bi radi dosegali, da recimo, če bomo dali noter nek naš proizvod, ki smo ga posadili na naši njivi, bi radi tebi povedali, kdaj je bil to seme posejano in kaj s tem semenom se zgodilo. A veš, na koncu mnogi škropijo, mi ne, ker je pač to največja, tudi ena izmed največjih ekoloških kmetij v Evropi. Ampak kakšne sestavine so? Zdi se mi pa, da je odgovornost do potrošnika, in tu bi pričakoval spet debato od države, recimo, da bi država na nek način rekla, ker nam je državljan pomemben, želimo vedeti, kaj je, kako zdravo je in da je to sledljivo.
In veš, to so te teme moje, jaz imam ta privilegij in morda me to razvaja po eni strani, po drugi strani mi daje veliko odgovornost, ne, da sodelujem v tako zanimivih zgodbah globalno. Jaz sem bil ravno, ko si omenila na Kitajskem, sem kitajskemu kmetijskemu ministrstvu predstavljal ta koncept in zgodbo in bili so navdušeni. Ne, in vidi se, kako lahko te globalne zgodbe kreiramo tudi Slovenci in na to se mi zdi, da smo premalo ponosni. Ne? Šport je tisto, kar nas res povezuje, kjer smo res navdušeni, da nam to uspeva, ampak želel bi si, da smo ponosni in navdušeni z našimi znanstveniki, z našimi gospodarstveniki in res si želim, Petra, da ta slovensko okolje, ki očitno zna dati dovolj znanja, vzgoja zna razviti izjemne ljudi, ne? Malo nam zmanjka, ko je treba kolektivno stopati skupaj, ampak da bi tega še več uspevali. Meni se zdi, da najbolj sem ponosen, ko ljudem uspe. Ne? In ne pristam na ta slovenski koncept, ne? Če sosedu crkne, oziroma če meni crkne kava, ne še sosedo. Ne? Jaz vedno pravim, da upam, da so moji sosedje bolj uspešni kot jaz, ker to pomeni, da bom pri njih pil boljše vino, kot ga pijem pri sebi doma. In se mi zdi, da ko to res iskreno živiš, ko se uspehov veseliš, ko rečeš, wow, ta je obogatel, hkrati je pa moje vprašanje, kako pa lahko zdaj jaz s svojim znanjem, delovanjem pripomorem k temu, da bo njegova znanja, njegova vizija, njegovo bogatstvo konec koncev še bolj pomembno vplivali na prihodnost sveta. To je tisto, kar mene polni, dela veselega in se mi zdi, da daje neko veselje in zadovoljstvo v življenju. A veš, jaz si pa želim, da bi v Sloveniji pravzaprav omogočili takšne pogoje, da bi bilo več unikornov. To je zimzelena tema, bi rekla, da kar bolečina generacije, naše generacije, tudi starejše ali mlajše generacije, poslovne srednje. Kaj misliš, bomo še imeli kakšnega samoroga v Sloveniji ali nas bodo Hrvatje neprestano, pa ne, da bi se primerjala s Hrvati, pa ne, da jim ne bi privoščila, ampak ali meniš, da bomo še doživeli v bližnji prihodnosti neko tako zgodbo? Jaz si želim, da ja, pa ne zato, ker unikorni zvenijo tako fajn in so nekaj, kar leti naokoli, ampak zato, ker ko ustvarjaš unikorne, v bistvu ustvarjaš dodano vrednost, poudarjaš nek razvoj, ki potem vpliva lahko na celotno družbo. In veš, Petra, tisto, kar mene čudi, jezi, se sprašujem, kako to ni, je, zakaj predsednica države, predsednik vlade, ne reče točno to, ne? Meni je cilj, da ustvarimo več unikornov tu, kar pomeni, da rabim se pogovoriti z ljudmi, ki so ali to že naredili, ali so blizu. Ti imaš en kup ljudi, ki so uspešno prodali tudi firme v Sloveniji. Morda ne milijardne, ampak 100 milijonske, 50 milijonske. Ogromno nekih predlogov na mizi. Ljudje vejo, kaj in kako. Veš, to ni znanost, kjer moraš razviti nekaj popolnoma novega in podobno, ne? In potem bi pričakoval, da se zgodi sestanek, se formira ekipa, se postavijo točke, se te točke kljuka, ministri vejo, da je to fokusirana zadeva in se stvar spreminja. Ne? Ampak mi nismo sposobni očitno, pa ni to kritika samo te oblasti trenutno, ker to je situacija zadnjih 20-30 let, da se usedemo, da se konec koncev opozicija in koalicija zmenita skupaj, sej Bože mili, ne, če ni pa to, da ustvarjaš več unikornov v Sloveniji, interes tako opozicije in koalicije, kaj pa je? Če ni zdrav človek, cilj koalicije in opozicije, kaj pa je? Če ni socialna država v nekih merah in gabaritih, veš, tu mi stvari niso jasne. Ja, ampak Žiga, mislim, da to ni vendarle le rak rana slovenske države, ampak bi rekla, celotnega zahodnega razvitega sveta. Ravno včeraj se je začel v Davosu znameniti gospodarski forum. Lansko leto se še prav dobro spomnim, kako anemično je bilo tam, kako pravzaprav zaspani obrazi so bili ob zelo pomembnih temah, ko so govorili o podnebnih spremembah. Danes pravzaprav so začeli z zanimivim podcastom. Tukaj morda ena taka kritika, če bi bila midva res napredna, bi bila zdajle v podcastu, ki ne bi bil live, ne? Ampak midva bi bila dva avatarja,
ki bi se gibala recimo sredi Antarktike, tako kot v Davosovem podkastu, v nekem metaversu, da bi začutila to ledenico, da bi začutila pravzaprav energijo tega sveta, ki žalostno propada pred našimi očmi. Torej, zdi se mi, da zahodni razviti svet, Evropa, naslavlja, veliko je tega larpurlatizma, naslavlja neke izzive, ampak pri tem just do it pa zmanjka kondicije ali moči ali poguma. Malo smo zaspali in seveda v zadnjem času se tudi veliko ukvarjal s psihologijo, s travmami, s temi tematikami in seveda ugotoviš, ne, da ko zaostajaš, greš v dve lahko verjetno smeri. Eno je, da rataš še bolj zvedav, tekmovalen in rečeš, wow, nekdo me je prehitel, zdaj pa zaviham jaz rokave in grem. Drugo pa je, da začneš lahko obtoževati. On je za to, jaz nisem imel teh pogojev, ta funkcija, da greš, oziroma ta položaj, da greš v položaj žrtve, je lahko zelo udoben. Točno to. In a veš, ko opazujem Kitajsko, o kateri ne želim pet samo slavospeval, ampak ko opazujem, kako je zahodni svet začel samo obtoževati stvari, ne pa, da bi zahodni svet v bistvu uporabil in zavihal rokave, pa to ne pomeni, da si predstavljam 9-9-6, če veš, Kitajci v osnovi delajo od 9 zjutraj do 9 zvečer 6 dni v tednu, to absolutno ni nekaj, v kar jaz verjamem, ampak obtoževati samo neke stvari in reči, oni so taki, in ne probati pobrati nekih stvari in se zavedati zadev in pritisniti na ta gas in narediti ta just do it. Tu so izzivi zahodnega sveta precej veliki. In tu ni čarobne paličice in spet bomo rabili svoj čas, ampak spet, jaz mislim, da se v osnovi začne zelo jasno, z vprašanjem enih vrednot, z vprašanjem poslanstva, z vprašanjem, kako bomo si postavili cilje in kako bomo taktično to naredili. Ni drugač v podjetju, jaz mislim, da ni drugač v državi, seveda moraš v državi morda nek širši konsens iskati, ampak to vidim kot neko smer. Dokler se pa niti ne zmeniš, kaj so vrednote, kaj so cilji in kaj ti je res pomembno, potem je pa vse pomembno in na koncu ni nič pomembno. Žiga, avtor si nekaj knjig, vse je v zvezi s srečo in srčnostjo, torej sreča, ki nekako jo ustvarjamo s srcem, verjetno z ljubeznijo, z lepimi odnosi. Vse več znanstvenih raziskav pravzaprav gre v smeri ugotovitve, da je naše psihofizično zdravje pravzaprav odvisno od lepih, trdnih, stabilnih, prijetnih odnosov. Omenjaš pa travme. Kako, če si ravno nekaj pravzaprav trenutkov nazaj zapisoval tako lepe osebno izpovedne, ljubezenske besede? Ne moreš ne verjeti v ljubezen, sploh če prihajaš iz Slovenije, ki ima ljubezen kot edina država v svojem imenu. Ampak na drugi strani je ljubezen tudi odgovornost predvsem z tega vidika, po mojem, da spoznavaš sebe. In na eni strani se mi zdi, da je človek spet tako kompleksno bitje sestavljen iz mnogih zadev. In absolutno imaš prav, ko rečeš, da so socialni stiki ključni, dobri socialni stiki, konec koncev tudi pri dolgoživosti. In jaz imam spet en velik privilegij, da sem obdan z izjemnim krogom prijateljev, z izjemno primarno družino in se mi zdi, da vedno bolj z leti to cenim, ker razumem, kako pomembno to je. Hkrati sem pa zavedam in nekaj ljubezenskih situacij me je pripeljalo do točke, da sem začel zelo globoko kopati tudi v sebe. In ugotovil, in to upam, da bo naslednja knjiga zdaj po doktoratu, delovni naslov ima, pa morda bo tudi tak naslov ostal, tudi Moški ljubimo. Predvsej se bom slekel. Ali ljubimo ali jokamo? Ko ljubimo, tudi jokamo in ko jokamo, ljubimo. Na koncu se naučiš v življenju, da se tudi iz bolečine, bom rekel, v življenju učimo, morda celo najbolj. Ampak ključen vidik je ta, da pa znaš razumeti, zakaj si tak, kot si,
hkrati pa razumeti, kako v bistvu neke travmatične situacije, jih tako ali pa drugače v manjši ali žal tudi hujši obliki doživljamo vsi, vplivajo na posameznika in družbo tudi širše. In tisto, kar Petra ne morem mimo tega, je, da recimo, ko pogledam danes vprašanje Gaze, ko pogledam vprašanje Ukrajine, s tem ta svet ustvarja tako močno travmatične zadeve, ki bodo za desetletja naprej. In ravno zato je po mojem del ljubezni razumeti travme in del travme razumeti ljubezen in hkrati poklicati na odgovornost, ko proizvajamo predvsem travmatične zadeve, ki bodo izjemno vplivali na stvari. In tisto, kar se spet mi ne zavedamo, je, da se v teh tematikah ne želimo pogovarjati. Ne vem, koliko si bila priča političnim srečanjem ali pa recimo kampanjem. Prav zanima me, a bo v ameriški kampanji, ki poteka, kdorkoli vprašal Bidena in Trumpa, če se je soočil s svojimi travmami, kakšne so in kako jih je zdravil. In vsaj za enega, če ne za oba, si upam staviti, da je bilo v otroštvu marsikaj zanimivega za pregledati tam. In a veš, na drugi strani se potem čudimo, zakaj nam države vodijo ljudje, ki vodijo na način, da se dogajajo vojne. In spet je to prehajava na odgovornost vsakega posameznika, da sam sebe razišče in ugotovi, kaj in kako se dogaja. Kajti šele, ko se res dobro poznaš, se mi zdi, da si lahko nudiš vso ljubezen tega sveta, si sabo pomirjen, si sabo zadovoljen in v bistvu lahko deluješ v neki celoti. Če ne, pa ta podzavest, podtalna zgodba nate preveč pomembno vpliva. Ne bi se mogla bolj strinjati s tabo. Bo videla, kaj bo knjiga prinesla, ampak najprej moram končati še in zagovarjati doktorat. Na tem mestu se ti kar javno opravičim, namreč, ko sva se mimobežno srečala in ko si mi omenil to knjigo, sem rekla, a daj Žiga, kaj boš zdaj jokal, nekaj, in stokal. Se si pogumen, sposoben. Pa še moški, ne? Moški, Ja. Vse vajeti imaš v svojih rokah, vsaj svojega življenja in očitno tudi usodo ne samo slovenske družbe, neredko, ampak tudi globalne družbe, ne jokce, ne? A se spomniš? Se spomnim, ampak veš, sej, to je spet ta pogled, ki ga pogosto imamo. Mene je danes sram za tako, ampak to je bila taka malce mimobežna izjava, ki je dejansko ne čutim. Pravzaprav pa moram priznati, da me je presenetil tvoj pogum. Namreč na Facebook si v nekem obdobju zelo iskreno, pomenljivo, odprto, do zadnje celice iskreno zapisoval pravzaprav svoje ljubeče, ljubezenske občutke, izlival si ljubezen. Povej mi, kako se je slovenska srenja odzivala na to? Jaz mislim, da se je veliko ljudi hahljalo, nekaj ljudi je bilo izjemno zadovoljnih in zato tako, kot si zdaj ti povedala. Absolutno pa nismo navajeni tega. Ne? Spet je to ta vprašanje, česa smo navajeni. In jaz zadnje čase ugotavljam, da tisto, kar mene špikne, kar jaz ugotovim, da me zaboli, je morda bolj pomembno za mene, kot je pomembno za okolje. In spet je to priložnost za neko osebno rast, ne pa za nek napad, ne pa za neko obrambo. Ker ti takrat, ko so ti neke stvari pomembne oziroma ko so ti neke stvari, ko te taknejo, je dobro pogledati v ogledalo. Ampak ja, jaz sem imel neko to obdobje, lepo, zanimivo. Jaz dostikrat testiram neke stvari in opazujem, kako se to dogaja. Res verjamem v to, da v bistvu so bodoči voditelji tisti, ki so iskreni, avtentični in relativno slečeni. Se pravi, samo tako, da poveš ta ranljivost, to, da veš, kje si dober, kje ne, in da znaš to povedati, da priznaš napake, da se za njih upravičeš, da rečeš, lej, tu sem pa res naredil nekaj narobe.
to dela človeka in v bistvu daje občutek, da smo si pa po svoje vsi na nek način zelo podobni in enaki. In pogum izhaja iz tega, da bolj, ko spoznavaš sebe, bolj, ko čutiš to odgovornost, lažje si pogumen. Zaradi tega, ker na koncu je pomembno, da v miru zaspiš, da veš, da si ti zdaj nekaj dobrega prispeval in se mi zdi, da je to tisto, kar ustvarja nek notranji mir. Dolgo nazaj se spomnim, da mi je moja teta po neki moji ne ravno uspešni ljubezenski zgodbi, pa vendarle lepi, dejala: a veš kaj, Petra, bodi srečna. Nekateri ljudje takšne ljubezni ne doživijo niti enkrat v življenju. Ti pa si jo. Ampak pravzaprav jaz ne verjamem v to, da doživiš samo eno ljubezen v življenju. Jaz sem večni optimist. Ali po takšni zgodbi ti še vedno verjameš v ljubezen? Absolutno, ne. Jaz mislim, da ko nehaš pa verjeti v ljubezen, pa nehaš verjeti v življenje. Absolutno. Tako da jaz mislim, da je ljubezen neka močna sila tega sveta, ki nas na nek način pelje naprej. Seveda je pa vprašanje, kaj ljubezen je, ne. Spet, ta družba jo je ustvarila, da jo vidimo v dvojini, da jo vidimo potem v otrocih, da jo vidimo v množini. V bistvu se pa začne ljubezen pri samem sebi. In to ni klišej, pa pika. Lahko kdo misli, da je klišej, ampak te poti še ni oddelal, da bi to razumel, ne. Jaz mislim, da so se tudi to meni zdeli 5 let nazaj klišeji in podobno, pa neke stvari v življenju doživiš in rečeš: aha, sem se mogel to naučiti, je bilo zanimivo. In danes sem absolutno za to hvaležen, zaradi tega, ker se mi zdi, da sem jaz boljši človek, bolj razumem svet in konec koncev razumem tudi sočloveka, ki kdaj ne zmore, ne želi, ne razume, ker se mi zdi, da je to pač neko popotovanje na tem planetu, ki ga vsak posameznik jemlje, bom rekel, kot individualno zgodbo, seveda pa, ker smo družba, ki se povezuje, potem vse te zgodbe dajemo v celoto, dajemo ljubezni v celoto, dajemo travme v celoto in potem to sestavljamo v tej družbi, ne. Zato se mi zdi to zanimivo opazovati, brati in razumeti. Ampak za vse te dejavnosti, odkot pravzaprav, če se vendarle vrneva na osnovo, na ime tega podcasta Supermoč, odkot črpaš to svojo moč? Kaj je ta tvoj zakaj? Kaj so ti tvoji motori? Ob tem bi vendarle dala še akcent na to, da ko mi je Aleš Ernst omenjal, da se oziramo k superjunakom in k njihovi supermoči, da pravzaprav izkazujemo svojo šibkost, sem razmišljala o tem, da bom pravzaprav pri svojih sogovornikih od zdaj naprej, ker ste izjemni in zelo posebni, iskala pravo moč. Torej, Žiga Vavpotič, ti si prvi moj gost, ki te bom vprašala, kaj je tvoja prava moč? Kaj je ta vrelec energije, ki je zate recimo neka posebna zgodba? V mojem podpisu v e-mailu piše: živi in pusti sled. In se mi zdi, da je to nek ta moj temelj, da probam vsak dan živeti in hkrati pustiti sled in se vprašati, a sem kaj dobrega naredil za to, da je ta družba malo boljša. Od kje črpam pa to moč? Ne vem, meni daje ogromno res potovanja, to, da opazujem, kako in kaj se z družbo dogaja. Verjetno sem bil vzgojen na nek način na ta vidik, imel sem veliko srečo, da potem je bila zelo hitro osnovna šola, UNESCO-va šola, tako malo je bilo to v zibelko položeno, in potem so te priložnosti, o katerem sva na začetku govorila, ki potrkajo na mala vrata, tista, ki so mi dajala nove poglede, nova znanja, pol pa pride do situacije, ko znaš te stvari povezovati. In gotovo to, ne, da soustvarjam neke zanimive zgodbe, je tista prava moč. Ali zato meriš, vidim, da imaš prstan, ki meri spanje, ali zato odideš kdaj v ašram, ali zato, bom zdaj po najino slenkovsko rekla, furaš kdaj čuječnost, ali meditiraš, kaj recimo je tisto najboljše orodje pri premagovanju izzivalnih vsakdanjih stvari?
absolutno, in ker si Ernesta omenila, je po mojem tudi on nekaj podobnega povedal, sem se naučil čez čas, je poslušati svoje telo. Na koncu imamo vsi mi eno orodje, ki se mu reče telo, ki pove vse. Zdaj pa to znamo slišati, nam to znajo take naprave pomagati. To je pa tisto, kar se mi zdi, da je stalna šola življenja, vsak dan, da znamo razumeti sebe, pogledati sebe, poslušati sebe, in to je ključno. Seveda so pa potem vse te, bom rekel, pripomočki, bergle, kakorkoli hočeš imenovati, ki pri temu pomagajo, ampak hkrati, če ostaneš zvest svojim vrednotam in hkrati peleš v skladu s tem svoje življenje, te to na nek način notranje zelo dela mirnega, srečnega, zadovoljnega, in verjetno spet daje to tudi super moč, ne samo dobro moč in to, ampak tudi super moč, kajti ni treba, da iščemo superjunake drugje, vsak je superjunak sam sebi. Tukaj bi postavila seveda piko, ampak vendarle, Žiga Vavpotič, niti približno še nisi postavil piko na i svoji karieri, čeravno je zelo bogata. Nekako sem že slišala tvojo vizijo, lahko bi si predstavljala, o čem še sanjaš, pa vendarle, če se ustaviva kar tukaj in danes. Vem, da deluješ tudi znotraj Gospodarske zbornice Slovenije, da si v upravnem odboru Osrednje slovenske gospodarske zbornice in tam je vizija in nek new wave zelo močen. Kaj boš v okviru Gospodarske zbornice ustvarjal, počel in pa mogoče še čez 10-20 let? Kje te bomo spremljali in kje te bomo videli, na katerem prestolu boš končal? Ne vem, če človek rabi prestole za to, da je uspešen, srečen. Včasih lahko okrog prestola več stvari narediš. Če taki je na prestolu, zna poslušati in upoštevati ljudi okoli. Ampak in kaj bom delal čez 20 let, po mojem ne ve niti najboljša ciganka, zaradi tega, ker če bi nekdo pred 15 leti rekel, da bo pa Žiga Vavpotič bil predsednik uprave družbe Outfit 7, bi se vsi zasmejali. Ampak je še vedno to res wow. In zato sem se odločil, da v življenju, bom rekel, upam, da bom koristen družbi, želim si soustvarjati nekaj na tem področju Slovenije, ker jo imam res iskreno rad. Ko pa razmišljam, kje lahko prispevam k družbi, pa gotovo sestavljam nekje 4 področja. Zdi se mi, da je prav, da tudi slovensko gospodarstvo pogleda samo sebe v ogledalo in si prizna, da premalo ustvarjamo, bom rekel, dodane vrednosti, da premalo razumemo svet kot globalen. Zato je ena ideja Sveta za internacionalizacijo pri Gospodarski zbornici na mizi, kjer sem z veseljem pripravljen sodelovati. Na drugi strani se mi zdi, da bo to moje generalno povezovanje zanimivih ljudi, uspešnih projektov, tisto, kar bo stalno na nek način moje vodilo. Zdi se mi, da ravno to področje, ki ga v zadnjem letu, 2-3 nekako spoznavam, vprašanje travm, vprašanje primarne vzgoje in podobnih stvari, upam, da bom tu znal kreirati neko dodano vrednost, da bomo predvsem v slovenskih vrtcih, osnovnih šolah morda znali postaviti neka varna mesta in pomagali ljudem, ki nimajo te priložnosti, da bi bile te stvari vedno manjše in imele manjši vpliv. In četrto, gotovo bom ohranil svojo globalno mrežo in probal vetriti z njo Slovenijo, pokazati svetu, da ta država z ljubeznijo v imenu ima marsikaj lepega za ponuditi, ne samo z naravo, tudi z ljudmi, in da smo lahko na to državo iskreno ponosni. Danes je 16. januar 2024, prečudovit dan, soncem obsijan, včeraj pa najbolj depresiven dan v letu. Kako je življenje res ena zanimiva zgodba? Včeraj vsi obupani, skoraj da tako kažejo raziskave, zato so tudi proglasili 15. januar za najbolj depresiven dan v letu in res je bil pustan. Danes pa pravzaprav eno samo veselje in točno take barve, kot je današnji dan, ti tudi privoščim v nadaljevanju leta in življenja. Žiga,
Hvala lepa za Hvala tvoj čas. lepa, Petra, tebi in za hvala, vse da ustvarjaš te podcaste. Se mi zdi, da je tudi to nekaj, novinarstvo je tudi neka stvar, ki se niti nisva dotaknila pred mnogimi izzivi, ampak se mi zdi, da ravno s takim podcastom ste pokazali, da ustvarjanje zanimivih vsebin je tisto, kar novinarstvo tudi bogati družbo. Tako da hvala tudi tebi za to. Držimo pesti, da bomo nadaljevali to lepo zgodbo. Uvodoma sem že nekako povabila vse tiste naše zveste poslušalce in gledalce, da nas podprejo in morda še ob koncu, vkolikor vam je zanimiva serija podcastov Supermoč, vabljeni, na široko odpiramo vrata za vse tiste, ki imate moč, da nas podprete. Naslov je znan, petra.kovič @delo.si. Hvala lepa, Žiga, še enkrat hvala lepa. In vse dobro na vseh tvojih poteh. Uživaj. Bom. Hvala. Živjo.